sem Matic Horvat, prihajam iz Celja. V slovensko Istro sem se preselil zaradi želje, da živim ob morju. Posledično sem se tu našel službo, ljubezen in upam, da bom tu ostal tudi do konca svojega življenja. Ukvarjam se z gostinstvom, vodenimi kolesarskimi turami, izposojo kajakov, supanjem, tako da je moj delovnik razgiban, aktiven in v njem uživam. Moji najljubši kotički v slovenski Istri so njeno zaledje in zaselki, kot so Padna, Korte in ostale vasice. Potem bi rad izpostavil dolino reke Dragonje, kjer večkrat uživamo v naravi, sladki vodi in miru. Ter seveda mesto Izola, najlepši plaži, Bele skale in Mesečev zaliv, kamor vsem priporočam, da se podajo s supom, kajakom ali peš. V slovenski Istri si želim ostati, ker mi je všeč tukajšnji način življenja, všeč mi je klima, všeč so mi ljudje. Prav tako mi je zelo všeč aktivno življenje v vseh letnih časih, zato res nimam razloga, da bi si želel kamorkoli drugam. Visit us and get to love Istria just like Matic does.